Na hitro še en bombonček. Skrivnost dolgih in uspešnih zvez. To je vprašanje, ne? Vredno milijon. Stvar je pa zelo preprosta. Če ste imeli enkrat dober razlog, da ste svojega partnerja izbrali, potem ga imate najverjetneje tudi zdaj. Dejstvo pa je, da se v življenju dogajajo spremembe, da se spreminjamo tudi mi sami, spreminja se naš partner in vse, kar rabimo znova in znova vedno početi, je to, da se izprašamo, ali te izberem spet. To vprašanje ni kar tako, postavljati si ga moramo redno, vsake toliko, predvsem, kadar trčimo na kakšno oviro, na prepreko, na spor, na težavo, moramo se mu posvetiti, si vzeti čas, razmisliti in si jasno in glasno sami pri sebi nanj tudi odgovoriti. In zakaj pravim, da moramo premišljeno si odgovoriti na to vprašanje? Zato, ker ljudje delujemo v efektu, na podlagi norih, razburkanih čustev, delujemo na podlagi strasti, velikokrat nepremišljeno in to vprašanje je tisto, ki nas postavlja nazaj na prave tire in nas prisili, da pravilno ovrednotimo zadeve in nam da ponudi priložnost, da se bomo odločili premišljeno in pravilno. Torej, da ne bomo prehitro skakali v nove zgodbe, v nove začetke in do prenagljenih zaključkov. S tem vprašanjem si lahko neprestano potrjujemo pravilnost svoje izbire. Dejstvo pa je, da to vprašanje skriva še mnogo večjo vrednost v sebi, kot samo to, da si potrjujemo pot, katero ubiramo. In sicer to vprašanje nam omogoča, da se opominjamo, kaj sva midva nekoč bila, kdo sem nekoč bila jaz in da nam darilo tega, da to uspemo tudi ohranjati še danes in v bodoče. In se da s tem ohranjati kvalitetno, uspešno, zadovoljno zvezo na dolgi rok? Ja, se da. Če tega sploh ne počnemo, če tega ne prakticiramo ali pa ne dovolj pogostokrat, potem prepuščamo zadevi dva možna scenarija. Eden je, da puščamo neskončen poligon opcij in scenarijev, kdaj in kje bo kaj skrenilo narobe in se nenadzorovano širilo do točke, ko bo zveza počla in razpadla. Drug scenarij pa je, da ostajamo v zvezi samo zato, ker moramo, ker mislimo, da moramo, ker mislimo, da je tako prav in ne zato, ker tako hočem in ker tako vsakič znova izberem. Kar pa pomeni, da sem kronično nezadovoljen, nezadovoljna, nezadovoljen, nezadovoljena in sem torej posameznik, ki bo prej ali slej iskal načine za pobeg, kopičil v sebi nezadovoljna čustva in na koncu ostal z zagrenjenostjo, brez vitalne življenjske energije in z boleznijo fizičnega in ali psihičnega telesa. No, a jo, a ga izberete spet?